Misliš, že pa še polno vrana? Ne, po vrano. Ja? Misliš, da vrano? Se boji, ne, ko priskočil. Tam se vidi. Horror van. Mateo. Problema sem da. Hagyod, ne. Ne mogu nekaj stiskati. A mi škode, ne? Nikam ga tista vrana, ne? Gledaj, kako jo zagrano. Šapo, ne? Se snimam, veš? Evo jo, in je šavsno. To je eno dat s šapo. Ajde, ide kako spusti. Ne imajo bo to malo, ampak sem pa zgreko bolj rešil. Ne, kar mati, ne more, ne. Zlamano malo. Aha, ne, ja, hodi. Sem ti pobrala. Neka mala Vrne je pobral, ja. Vrne je pobral medved, to besedno. Zdaj se je čisto umaknil, ne? To je čisto stran. Da ga ona naši prijaviti. Nije za da naši, kako je da rekao da će se ne mora, gleda, ma novo neki.